Danes, 8. marca, se bomo poklonili 7 čudovitim, navdihujočim voznicam prostoferkam. Namreč Irena, Majda, Milena, Vesna, Valburga, Timeja in pa Jelka, pa še vse njihove prostoferske kolegice, resnično dokazujejo, da je avtomobil lahko bistveno več kot pa samo stroj na 4 kolesih. Avto namreč ne samo lajša, ampak tudi lepša dan. Vzemite si zdaj torej 15 minut za, recimo temu, avtomobilsko duhovno hrano. Začeli bomo z najstarejšo, nadaljevali z najmlajšo, potem pa gremo po celi Sloveniji do najbolj dejavne prostoferke. Valburga Jevšnik, jaz sem prostoferka. Vi ste najstarejša prostoferka v Sloveniji, ne? V Sloveniji? Ja. Ko ni nobenega tako starega. Ja, kaj ne druga, ko smejim se. No, gledajte, vozim rada, ni problem, pelam kam čete. Če nekdo rabi, grem. Delam z dušo, da delam z veseljem. Prvič, da rada vozim, to je pogoj, ker če ne bi rad vozil, potem tukaj ne bi bil. Pa če bi bil udarjen, po domač povedan, udnar, tudi ne bi tukaj bil. Zelo mi je pa všeč včasih, ko pelaš kjerga, ko se ne znajde, ko še ni nikjer, sem že pelala, ko še ni bil del, do Celja je že velik, pa je hvaležen, ko mu vse poveš, greš z njim v bolnico, pa če kaj ne ve, da mu pomagaš, pa da ga potem predaš tistim, pa ga počakaš. Meni je to veselje in si mislim, da mi je lepo, da lahko nekom pomagaš. Veste kaj, jaz sem tukaj v Kozjega gor doma proti Lesičnem 2 kilometra. Jaz grem vsak dan v Kozje zaradi kondicije. Kondicijska vožnja, to je veliko. Poznam svoje kolegice, ko imajo izpit, pa je mogoče enkrat ali dvakrat pelala. Ja, je rekla, samo mož vozi. Ja, kaj pa, ko tvojega moža ni? Ja, ljuba Marija. Zdaj bom pa jaz lepo doma čakala, pa kdo me bo vzel. Otroci so šli, jaz pa. Pa tu ne smete vse dati na televiziji, bog nas var. Sem Timeja Štravs in sem prostoferka. Imela babico, ki sem jo takrat ful vozila okrog, jaz če je rabila iti ali do zdravnika, ali v trgovino, ali magari kolegici na pijačo. Jaz sem zmeri rekla, če rabiš, poklič, jaz prijem po tebe, te naložim, te pelem, gremo. Pol konc leta je žal pač umrla. In glih v tistem obdobju sem jaz videla na internetu to obvestilo o prostoferjih. Pridite k nam, pridružite se, iščemo prostovoljce. In sem rekla, evo, to mi je pač pisano na kožo, da jaz nekaj pač nadaljujem pač moje poslanstvo. Rada sem v družbi, rada se konektam z drugimi. Veliko pomeni medgeneracijsko povezovanje. Mogoče bi rekla, da me nafila z energijo. Tako čist dobre volje sem. Tudi na ta način lahko jaz trosim svojo dobro voljo z drugimi. Imaš kar polno dušo tule noter. Ne vem, take lepi občutki so, no. Mogoče tudi malo osamljenost. Se mi zdi, da sem opazila, nekateri so osamljeni, so sami, velikim uporabnicam, uporabnikom. To veliko pomeni. Malo počvekaš, tako, kako bi rekla, small talk, pa jim prav vidiš jim na obrazu, da so rabili nekaj takega. Vse se dano, če se hoče. Je bilo eno obdobje, se ful spomnim. V enem mesecu so me poklicali 5-krat in tisti mesec jaz nisem mogla pač voziti. In jaz sem kar po telefonu rekla, zdaj ste me že tukrat kontaktirali, pa je žal pač ne morem. Meni je prav hudo, ker ne morem priti, ker ne morem nuditi pomoči. Sem rekla, upam, da me ne boste iz seznama izbrisala. Ampak to so tako prijazni na drugi strani, zlate mreže, rečejo, to ni noben problem. Kličemo naprej, kjer utegne. To ni nič obvezujoče, kolikor zmoreš. Tudi če bi enkrat na leto bilo, samo da si pač del tega. Zdaj bom 25 let in kaj ne rečem. Jaz sem ponosna, da sem najmlajša
In rada bi tudi spodbudila druge mlade, da niso samo starejši občani, pa pol jaz, da ni takega razmaka, a ne, da bi bilo še mogoče. Jaz sem Irena Bogataj in sem prostoferka. Če sem čisto iskrena, najprej zato, ker zelo rada vozim. Včeraj me je ena kolegica spraševala, tudi ki je sama zdaj ostala, ki je mož umrl, kako pa jaz bi pa tudi to v naši občini, sam ne vozim rada. In sem nekaj pa to pozabil. Nimaš kaj voziti, če ne voziš rada. Sem imela en primer, ko sem mogla iti gor v Podelovo Brdo. Zelo daleč, ovinkasto, dež, ko sem pa šla gor po Gospoše, se še sneh, potem sodra in vse je bilo v tistih 10 minutah, ko sem jaz mogla gospo naložiti v avto, tako da pač moraš biti na vse pripravljen. Na drugem mestu je pa, da pač nekaj naredim za sokrajane, so ljudi. Denarja nimam, da ga doniram, kole pa lahko s časom, pa z dobro voljo. Pa rada govorim. Enkrat sem se tako zaklepetala z eno gospodo, sem čisto falila smer in sem mogla obračati v drugo stran, ker najbolj se spomnim, ker mi je en gospod rekel, če se nava pogovarjava, pa lahko molva. No, druga pozitivna stvar tega je, da sem zelo spoznala to Poljansko dolino. Sicer živim tukaj že 20 let, ampak po teh hribih pa po teh oddaljenih naseljih pač nisem hodila in zdaj že kar precej poznam. Sem Milena Stepan in sem prostoferka. Pri nas na kmetih smo rabili ta izraz, da moraš imeti tako vile kot grablje. Ker z grabljami se grabi sebi, z vilami se pa da. Te vile pa grablje morajo biti, bi rekli na kmetih, nekje uravnovešeno, ne? Da ni velike meje med tem, kar vzameš in kar daš. Moram reči, da mi to več da, kot mi vzame. Tudi če se zgodi, da nekdo ne zna reči hvala, da mu je vse samoumevno, ne vzamem za slabo. Pač meni je to nekaj pomenilo, ker vem, da sem naredila nekomu nekaj dobrega. Kar je tudi neko zadoščenje, hrana za dušo. Če si recimo na poti živčen, nervozen, nisi za to delo, zato ker rabiš biti miren v sebi. Nekatere imajo res težke zgodbe, tudi pač smrti v družini, izguba otrok. In moraš biti v bistvu, ko sedeš v avto, pripravljen na vse to. Ti tem osebam tudi v nekako oporo. Oporo, ker so že itak v krču, ker morabijo pomoč drugega. Ker včasih je tudi težje vprašati nekoga, kot pa nekomu pomagati. Tudi sama imam zdravstvene težave in ker vem, da se stanje bistveno ne bo poboljšalo, ampak bodo bolezni samo napredovale, ker gre za avtoimune bolezni, mi je vsak trenutek življenja dragocen, zelo dragocen. In ga želim izkoristiti po najboljših močeh, tudi s tem, da pomagam drugim, še ko lahko. To delo je tudi neka sila, ki me vleče naprej, ki me spodbuja pri vseh mojih aktivnostih, ker najlažje bi bilo doma čakati, da kaj mine. Ma take bolezni, ki so kronične, ne minejo, ne? Če ne dovolj narediš zase, bo to stanje se hitreje slabšalo. Če pa si aktiven in da si tako telesno aktiven kot psihično aktiven, si sigurno s tem podaljšamo to obdobje, ko še lahko počnem to, kar počnem, kar me zadovoljuje, kar me izpolnjuje. Sem Majda Rojc in sem prostoferka. To jaz izredno rada delam. Delo z ljudmi, ne. Jaz bi brez ljudi bila zelo težko, ne.
tista hvaležnost, ne, kad ti vsak reče na koncu hvala, pa marsikje reče, joj, koliko je fajn, da ste. Z enimi smo si že prav pravi prijatelji, ne, in tudi za nov let se mi je fajn zdelo, ne, ker sem kar nekaj SMS-ov dobila z voščili srečno nov leta, ne. Prideš domov nekako obogaten z eno izkušnjo in fajn je, no. Nisem un človek nek šalavze, ko vi rečete. Ne maram obrekovanj, ne maram naklada na uno, ampak rada pa naredim nekaj dobrega. Marsikateri bi se žihar šel v kakšno prostovoljstvo, bilo katero, a ne, pa da se šimfamo, fovšujemo, ne, najde vsak nekaj koristnega, ne. Ena se je pa tudi meni zgodila, tak smešen primer, ne, v eni vasi so kar 3 gospe z istim imenom in priimkom, ne, in v enem tednu sem imela 2 zapeljati in pol pridem pred to hišo, zvonim, nobenega nikjer. Ma čak, sem rekla, pa kje je ta gospa, midve morava biti čez uro pa pol v Ljubljani, ne, in pol se pa jaz, pa ti so včeraj klicala 041, danes pa 031. In pol grem hiter med SMS-e od Prostoferja gledati in vidim, da sem klicala uno gospo, ki je bila v bistvu naslednji teden na vrstne. In sreča je bila, no, da ta prava gospa je bila pa sam par 100 metrov naprej in sva se najdle in je bilo vse okej. Sem Vesna Marija Maher, prostoferka. Gre za eden od treningov srca. Tako kot treniramo telo, res, mislim, da res rabimo trenirati srce naše, našo srčnost. Če se nekam priseliš, poznaš počas ožji krog v svoji vasi, potem pa se počas konča. Moj ta srednji sin je bil na enem žuru in je Dona od tega rekla, ma čigav si ti, od kje si, ne? In on, ja, iz Svetega in tako, ne? Ma ti si ta, jaz sem slišala, da je ta ena iz Svetega, ki vozi to Prostofer. Ti si pol sin, ja, smo se ravno zadnjič pogovarjali, ne? Veš, to je to, ker nehaš biti pa vsem anonimen, ne? In je lepo, glej. Nekateri imajo problem pač reči ne, ampak potem lahko pride do prenasičenosti, a ne? In ima človeka, da bi kar nehal potem. Če nas je pa veliko, pa ni noben problem, da potem pelješ enkrat na mesec, a ne, mogoče 2-krat in se vsi razporedimo. Eni so izjemno, tudi velika inspiracija. 2 gospe imam v mislih, ker življenje že samo po sebi nekako ni bilo najbolj prijazno do njiju, ampak neverjetna vedrina. Prav ta vedrina, neka vedrina duha. Mislim, da smo vsi prostoferji, no? In tisti, ki se vozijo, mislim, bi lahko rekli, da smo vsi na nek način prostovoljci. Sem Jelka Huč in sem prostoferka. Nekateri ženske rade malo poklepetajo, rade malo potožijo. Se ne rabim nič dajati na svetov, niti nič sem, da jih slišim. Od bolezni, tudi težav, osamljenosti včasih, ker so ljudje, imajo družine, imajo vse, ne. Sem jih ni tukaj, so nekje živijo otroci, nekje v Ljubljani, nekje drugje. Vsi imajo stike in vse, sem ne more priti ga peljati k doktorju, ne, iz Ljubljane. Mislim, da je tukaj vidim največ težav, ki jih imajo ljudje. Rada vozim, pravijo, da je dober vozim, drugi ne jest. En teren se spomnim, ko se nisem upala zapeljati dol, Ljudko v dolino. Sem rekla, se ne imela kje obrniti. A veste, to so te področja vinogradniška, ne, ko so strmine, ko so si ljudje kupili vikende, pa živijo zdaj v njim, starejši. Bodo v naravi, ne. So pa stari rata. Pravi, sem imela izpit vse, dok je bil mož, sem bila brez skrbi, so posod so šle skupaj. Je pa nič.
Nisem pa imela slabih izkušenj, nobenih takih, da bi bilo kaj, ni bilo kakšnih vinjenih ali pa kakšnih takih nerodnih ali pa kaj takega. Ni bilo, nikoli nisem imela jaz. Ker to bi bilo pa malo zoprno, ne? Meni se zdi, da sem vedno dobrodelna. Če se je treba kje kaj pojaviti, da kdo kaj rabi, bo poklical Jelko. Moram reči, da kjerkoli se pojavim, dobim kakšno delo. Ko sem prišla v gobarsko društvo, pa v pokojinsko društvo, pa katerokoli mi kar ponucajo. Čeprav je utrujajoče, če imam 6 voženj, ne, v enem dnevu, semafori pa ustaviti, pa ven, pa ono, pa. Ampak pa imam polno energije, kljub temu še popoldne. Verjamem, da so se vas prostoferke dotaknili in da zdaj tudi sami razmišljate, da bi se pridružili več kot 1000 glavi druščini prostoferjev. No, jaz sem prostofer postal lansko jesen in zdaj lahko iz prakse povem, da je lepo, ko s tistim početjem, ki ga rad počneš, narediš tudi nekaj dobrega. No, ko sem se pridružil, sem v video zbral najbolj pogosta odgovore na najbolj pogosta vprašanja in verjamem, da bo tisti video zdaj najbolj ustrezen vaš naslednji klik.